Dobrodošli na moj YouTube kanal. Danes bom govoril o pandemiji, vezani z moralnimi dilemami. Ta pandemija je pokazala kar nekaj pomembnih stvari. V bolj avtokratskih režimih je bistveno lažje uvesti splošno karanteno in nadzor nad prebivalstvom in posledično se epidemija lažje zaustavi. Sedanje bivše socialistične države imajo učinkovitejše zdravstvo, ki se je lažje spopadlo z izrednimi razmerami, ki so nastali, in zaradi tega gledano statistično je bilo pri njih manj smrtnih žrtev na milijon prebivalstva. Recimo na Kubi in Vietnamu zaradi korone ni nihče umrl. Nekateri voditelji teh držav so te razmere izkoristili za svoje skrite politične namene, recimo Srbija, Rusija, Madžarska, Črna gora in tako dalje, predvsem da utišajo opozicijo in da promovirajo svojo državniško moč. Po drugi strani pa je predsednik Belorusije, Lukašenko, ki velja za največjega diktatorja v Evropi, ravnal povsem nasprotno in z nasmehom sporočil, da pri njih te epidemije ni in on s prijatelji še naprej igra hokej. Zdravilo proti covidu pa po njegovem mnenju je vodka. Kakorkoli že gledano na ekonomsko moč teh držav, lahko ugotovimo, da je ta socialistični oziroma postsocialistični zdravstveni sistem v samem bistvu superiornejši od tega neoliberalnega zahodnega sistema. Seveda pa zdravstveni sistemi nekaterih držav izstopajo kot zelo dobri nadzor nad pandemijo. To so recimo bili nemški model, skandinavski in tako dalje. Nažalost pa so na tem izpitu padli naša soseda Italija, Španija, pa tudi Francija in Velika Britanija. Združene države so seveda posebna zgodba, predvsem država New York. V tem mestu stanje, kakršno je bilo na začetku, od slikata dva primera, ko recimo eni najbolj poznanih newyorških bolnic medicinske sestre niso imeli zaščitnih mask in so zato kreirale svoje iz plastičnih vrečk. Pred nekaj dnevi so na eni ulici v New Yorku opazili zelo hud smrad, ki prihaja iz enega tornjaka hladilnika, in na koncu intervenirala policija in našli so razpadajoča trupla. Newyorške oblasti niso imele dovolj kapacitet hladilnic za shranjevanje trupel umrlih, zato so najeli te tornjake hladilnike, da bi začasno tam hranili ta trupla. Očitno so na ta tornjak pozabili. Je pa tudi opazno bilo, tako v samem mestu New York, kot tudi drugod po Ameriki, kjer so bila večja žarišča, da je trpelo najbolj na udaru so bili temnopolto prebivalstvo, ki je seveda ekonomsko gledano tam nekje na dnu. Zakaj je to ravno tako? Ja, verjetno zaradi tega, ker imajo slabši dostop do zdravstvenih storitev, kajti vemo, da je tam to zdravstvo zelo drago za posameznika, potem pa še zaradi načina prehrane, kajti revnejše prebivalstvo se hrani z zelo nekvalitetno hrano, to je hitro pripravljena hrana ali junk food, kjer je predvsem osnova so predelani ogljikovi hidrati in še druge industrijsko predelana hrana, ki je poceni, in tudi ti ljudje so v glavnem imajo prekomerno težo, spopadajo se z debelostjo in tako dalje. Kar v vezi z New Yorkom naj povem tudi to, da glede na stopnjo mortalitete posameznih zveznih držav Ameriki je New York tako ali tako na prvem mestu. Ima kar dvakrat višjo mortaliteto kot recimo v državi Utah, ki slovi kot država z najnižjo stopnjo mortalitete. Ta dogajanja v ZDA so ponekod zelo dramatična.
Imajo pa tudi nekaj pozitivno v sebi. In sicer ta uborni ameriški duh, ki vlada predvsem v teh bolj konzervativnih okoljih, v republikanskih okoljih. Oni se upirajo tem strogim ukrepom in zahtevajo sprostitev življenja, kajti vedo, da morajo delati, da bo žeto kmalu in tako dalje. Se pravi, preživetje je na prvem mestu. V Ameriki prav tako beležijo skokovit porast družinskega nasilja in tudi velik porast števila samomorov. Če pogledamo to lestvico glede koliko ljudi umrlo na milijon prebivalcev, je presenetljivo na prvem mestu Belgija. In sicer tam nekje 685. Dosti za njo je Španija za 540, potem sledi Italija za 480, Združeno kraljestvo je nekoliko za Italijo, nad kar sledijo Francija, Nizozemska, Irska, potem je na 8. mestu Švedska, za katero vemo, da nimajo teh strogih ukrepov. Tu takoj zraven je še Švica, Združene države in tako dalje. Od teh postkomunističnih oziroma postsocialističnih in socialističnih držav je na prvem mestu po umrljivosti Slovenija, ki ima tam okrog 50 in je zaseda 19. mesto na tej lestvici. Za njo polje še pride Severna Makedonija, Romunija, Bolgarija in tako naprej. Glede teh ukrepov, ki sem jih prej omenil, oziroma neukrepanja, kar so počeli v Belorusiji, je pred kakim mesecem so zdravstvene oblasti v Litvi prekomerno napadle Belorusijo, da bodo oni odgovorni za eno največjih žarišč epidemije na svetu, kaj te niso uvedli te stroge mere, medtem v Litvi so to storili. Torej, če pogledamo na to lestvico, potem vidimo, da Litva zaseda 36. mesto, Belorusija pa na 49. mestu. Torej, se je Belorusija boljše odzvala na to epidemijo. Še zanimivo iz Švedske, njihove zdravstvene oblasti so sporočile, da ne pričakujejo drugega vala, ki vsi govorijo danes o njemu. In sicer na podlagi tega, da bodo Švedi da so pridobili imuniteto na ta virus. Kakor kaže trenutna situacija, glede epidemije se ta počasi umirja. Prizadeta je predvsem severna polobla, kar je povsem logično, ker je bila to zima. V neki ameriški reviji sem bral hvalospev ukrepom, ki so jih izvajali na Novi Zelandiji in Avstraliji. Gledano realno pa je ta avtor pozabil na dejstvo, da je tam bilo poletje in ne zima kot pri nas. Skratka, če pogledamo na južno poloblo, vidimo recimo, da na Madagaskarju ni zabeležen niti en primer okužbe. In še mnogo teh držav ob ekvatorju in južno od ekvatorja imajo zelo majhno stopnjo okuženosti. In zdaj pridemo tukaj na moralo. Če bi pandemijo gledali povsem racionalno, bi ugotovili, da na začetku zdravniki, zdravstvene ustanove niso imeli pojma, kaj ta virus prinaša. Pod vtisom ukrepov, ki so jih sprejeli na Kitajskem in izvajali na Kitajskem, in potem, ko je ta virus nadaljeval pot v Evropo, so vsi ti organi zagnali preplah in kasneje še paniko. Potem je tukaj še uporabljanje nepravilne terminologije. Naprimer, če so pri nekom našli prisotnost virusa, so ga razglasili za obolelega namesto okuženega, kar je velika razlika. Potem tisti, ki so umrli z virusom, so jih proglasili za žrtve COVID-19, kar je tudi posebno narobe. Ti so umrli z COVID-om v sebi, vendar to ne pomeni, da bi bil vzrok COVID-19. Prav zaradi tega pa se je ta panika še povečala,
stopnjevala. Predvsem so to ti krizni štabi in mediji. Torej, racionalna rešitev bi bila taka, kot so jo malo kasneje sprejeli na Švedskem. Zdaj Švedi pravijo, da so to storili prepozno. In sicer zaščititi bolne in ostarele, torej to najbolj ranljivo skupino. Tako pa smo bili vsi ostali kaznovani. Kakšne socialne in ekonomske posledice bo to povzročilo, še ne vemo. Samo v ZDA je že 30 milijonov brezposelnih, pri nas se je ta številka zvišala za 14 tisoč oseb, kar je 20% porast približno. Nepotrebna razglasitev izrednih razmer v manj ali nerazvitih državah bo povzročilo lakoto še neizmerljivih razsežnosti. Nekatere napovedi pravijo, da bojo predvsem v Afriki in ponekod v Aziji zatem umrlo vsaj 150 milijonov ljudi. In torej vprašanje, zakaj vse to? Zato, da smo zaščitili nekaj 10 tisoč drugih, ki bi verjetno veliko njih umrlo tako ali tako v bližnji prihodnosti. Ali pa tudi brez covida. Ali je iz moralnega stališča ta izjava sporna? Je in ni. Recimo, če rečem pri nas, da je v Sloveniji to zimo umrlo 300 ljudi manj, ali pa če rečem, da je prejšnje leto za gripo umrlo, pa tista gripa ni spadala med hujše gripe, da je umrlo približno toliko ljudi, kot danes za gripo in za covidom skupaj. Je pa tu še vprašanje, zakaj je toliko obolelih, ki so jih pripeljali v bolnico, umrlo v bolnišnicah. Zato bi morali pogledati nazaj v zgodovino. Vsi vemo za to špansko gripo, ki je terjala nekih 50-60 milijonov žrtev v zimi 1918-1919, se pravi takoj po zaključku Prve svetovne vojne. In obstajajo podatki, ki jih je zbrala neka ameriška znanstvenica, dr. Karen Starko, ki je hotela proučiti to obdobje in to grozno mortaliteto. Seveda so tudi ameriški vojaki sodelovali v spopadih v Evropi in te po povratku nazaj v domovino so seboj prinesli tudi najverjetneje virus gripe. Ona je proučevala podatke, ki so bili dostopni, dokumentirani strani ameriških, predvsem vojaških oblasti, pa tudi iz Francije in Velike Britanije. In čudilo je predvsem dejstvo, da so za to gripo umirali predvsem mlajši moški, se pravi populacija od 18 do 40 let, kar ni tipično za gripo. Na kar je to se povezala z aspirinom. Kajti Bayer je v Ameriki leta 1907 izgubil patentne pravice na aspirin in na tržišču se pojavijo veliko novih proizvajalcev aspirina. Bayer je skušal svoje prodaje tudi povečati in je zagnal veliko reklamno propagando, in sicer, da je njihov aspirin bistveno boljši od teh ostalih. Kakorkoli že, bili so napotki, to je dokumentirano, ki so zdravnikom svetovali, naj za zdravljenje gripe uporabijo aspirin, kajti takrat se je to smatralo, da je pač čudežno zdravilo, in celo odmerki do 30 gramov aspirina na dan. Takrat seveda niso vedeli o škodljivosti aspirina, kajti on povzroča krvavitve. Poleg tega se aspirin nabira v telesu, se pravi, če ga jemljemo
višje količine preko daljšega obdobja, on naraste in posledično je škoda za telo bistveno večja. O škodljivosti aspirina so pričali šele v 60 letih. Obstajajo tudi dokazi, da pač otroci niso bili na začetku, za njih se ni predpisoval aspirin, v 40 letih pa so začeli tudi otrokom dajati aspirin. In otroci, ki so zboleli za gripo, so jim dajali aspirin in pri njih se je lahko razvila bolezen, ki jo poznamo kot Rejev sindrom. Rejev sindrom je to, ko recimo pacient ima zamaščena jetra, otekle ledvice in otekle možgane. Sicer je to redka bolezen, toda predvidevajo, da je od 40 do 80 let v prejšnjem stoletju zaradi tega načina zdravljenja v Ameriki umrlo več tisoč otrok. In prav ta Rejev sindrom je ta zdravnica Starko ugotovila tudi pri umrlih med epidemijo španske gripe. Torej, zakaj? Ti ljudje so umirali zelo atipično za gripo, in sicer oni so dobili bakterijsko okužbo oziroma bakterijsko pljučnico in mnogi od njih so se v bistvu zadušili v lastnih izločkih oziroma izločkov v pljučih, ki so bili dostikrat v večini primerov pomešani s krvjo. Se pravi, ta sluz v pljučih se je tako nabrala, da pljuča niso več mogla opravljati svoje funkcije in bolnik takrat umre. Torej, zakaj to govorim? Ja, zaradi tega, ker je dosti neke podobnosti z današnjim načinom zdravljenja za COVID-19. Spomnim se izjav zdravnikov, takrat, ko je bila največja kriza v Italiji in so govorili o pljučih, o takih groznih pljučih, da oni v svoji karieri še niso videli, da so bila pljuča v bistvu uničena. In to lahko povežemo, seveda ne v popolnosti, z uporabo teh respiratorjev oziroma ventilatorjev. Kajti te ventilatorji ne opravljajo isto funkcijo, kot je to normalno dihanje. Se pravi, oni mehansko spušča se zrak v pljuča, pod pritiskom se pljuča razširijo, potem se ta zrak spusti ven iz pljuč in tako naprej. Se pravi, enem danem ritmu 25krat na minuto. In to napihovanje, umetno napihovanje pljuč, kajti mišice takrat ne delajo, ti pacienti so v bistvu pod narkozo, poškodujejo pljuča. In to so pred kratkim zapisali tudi Nemci in Italijani. In razlog so našli v tem, zakaj je ta pretirana uporaba ventilatorjev bila najverjetneje zaradi tega, ker če je bolnik priključen na ta stroj, potem je on popolnoma zaščiten z čelado in tako dalje. In takrat ne predstavlja vira okužbe za vse tiste, ki so v istem prostoru. Normalno bi bilo, da bi to nadomestili z tistimi cevčicami s kisikom, ki se jih porine skozi nosne odprtine navznoter. In vemo, da je britanski premier Boris Johnson zbolel za COVID-om in so tudi njega hoteli priključiti na ta respirator, vendar tega ni dovolil. In kasneje je izjavil, da je zaradi tega tudi preživel. On je pač ležal tam v postelji, nekako bolj na trebuhu, imel te cevčice napeljane in je dosti hitro tudi okreval. O tej prekomerni uporabi ventilatorja se je spregovoril že prej. V enem prejšnjem videu sem govoril o
makedonski virolog Belo Markovski. Zanimivo, da je o tem govoril tudi srbski zunanji minister Dačić. Povedal je tudi primer nekega njegovega znanca, ki so ga zdravili v Beogradu, in njemu so dajali tudi zdravila proti HIV-u, za katera vemo, da so izredno strupena in nevarna. Toda očitno je bila to razširjena praksa povsod. Na televiziji nastopa tudi neki srbski virolog, ki je opazil, da ima znake obolenja za COVID-19 in se samo izoliral. Hčerka mu je prinašala hrano pred vrata, meril si temperaturo, ki je bila tam nekje 38. Če je presegla to mejo, potem si jo je umetno zniževal. Imel tudi tisto napravo, ki meri na prstu, ki meri stopnjo kisika v krvi. Normalna je tam 98, njemu je padla na 80, ampak je rekel, da to ni bilo nič kaj preveč neprijetnega, malo vrtoglavice, podobno tako, kot če bi bil nekje na gori na 3000 metrov. Na 3000 metrih. Čez nekaj cajta, nekako v roku 2 tednov, je ozdravel. Potreboval je pa še nekaj časa, da je popolnoma okreval, kajti vsaka bolezen, tudi ta, človeka izmuči. Prav tako je ta virolog rekel, da je pač okužba s COVID-om dosti hujša kot običajna gripa. V Srbiji je prišlo tudi do nekega škandala, kajti dva eminentna zdravnika, dr. Kon, ki je po stroki virolog, in dr. Nestorović, ki je po stroki pulmolog, poznan je po tem, da je Djokovića, ko je bil še mlad otrok, da ga je zdravil za astmo. In ta dva imata povsem diametralno nasprotna mnenja o nadaljevanju ukrepov povezanih z epidemijo. Virolog pravi, da bodo ostrejši ukrepi nujni, da bodo morali trajati še dalj časa med tem, ker naj bi prišlo do novih okužb. Ta pulmolog pa pravi, da je konec epidemije in da se ljudje morajo okužiti z tem virusom, ki je zdaj zelo oslabel, kajti na ta način bodo ljudje pridobili imunost na ta virus. In to je v bistvu dogajanje v vseh državah. Namreč politiki pač niso medicinski strokovnjaki, zato so v teh vseh državah ustanovili te tako imenovane krizne štabe. Tam so strokovnjaki z različnih področij, virologi, epidemiologi, infektologi in tako dalje. Mnogi med njimi nimajo nikakršnih kliničnih izkušenj, so bolj teoretiki. Zato prihaja do takih nesoglasij, kot se je to zgodilo v Srbiji. Naprimer, znano je, da je strokovni krizni štab vodil dr. Fauci, za katerega mnogi pravijo, da je velik manipulator in oportunist, saj je skoraj 40 let direktor Nacionalnega inštituta za alergijo in nalezljive bolezni. In da je v zadnjem času nekako v nemilosti pri predsedniku Trumpu. Očitno ti strogi ukrepi, ki jih zagovarja Fauci, Trumpu ne odgovarjajo več, kajti mnogo teh zveznih držav, kot sem že prej omenil, se temu upira. Smo pa pred predsedniškimi volitvami v ZDA. Torej vidimo, da je nadzor nad epidemijo zdaj bolj v rokah ali pa izključno v rokah samo še politikov. V zakulisju se nedvomno odvija spopad različnih interesov, saj proizvajalci testov in zaščitne opreme v sedanji situaciji kujejo velike dobičke zaradi te krize. V ozadju pa se še obeta ogromna sredstva, državna in privatna, ki so namenjena razvoju cepiva proti COVID-19. Torej, tu je vpletena tudi farmacevtska industrija in druga industrija vezana z zdravstvom. Kakorkoli že, ukrepi se nekako sproščajo, skoraj povsod, razen v Rusiji.
in zdaj naj bi počasi otroke zopet pošiljali v vrtce in šole. Meni pač ni jasno, kako bojo pri teh otrocih, kako bojo lahko vzpostavili to tako imenovano socialno distanco. Tu naletimo tudi na zelo neživljenjski režim, ki naj bi vladal v javnem prevozu. Osebno pač menim, da se naj predvsem ogrožena populacija zaščiti, ne oni nosijo maske, če jim to daje dober občutek. Ostali pa bi morali zaživeti normalno življenje, kajti gospodarska škoda in tudi socialna škoda je že tako zelo velika. Moti me tudi to, da ta tendenca vseh držav, da državljanom vse bolj odrekajo možnost samoodločanja in prevzemanja svoje odgovornosti. To je nekako tako, kot da smo mi samo nebogljeni otroci. Na nek način nas ti politični voditelji hočejo vezati nase, tako kot starš veže nase svojega otroka. Toda take tendence je imel tudi Adolf Hitler, ne smemo pozabiti. To so avtoritativne tendence. Vemo, da nas hočejo zdaj slediti po telefonih, razne aplikacije se razvijajo, poznamo tisto za prepoznavanje obrazov, merjenje temperature na daljavo in še. Kaj bo še vse to prineslo, je samo vprašanje naše domišljije, ki verjetno bojo te stvari bistveno močnejše od naše domišljije. Torej, glede tega, da je ta virus oslabel, po mojem mnenju ni realnih šans za ta tako imenovani drugi val, ki ga nekateri tako radi razglašajo tudi pri nas, nekateri virologi, ki nastopajo na televiziji. Pač na prisotnost tega virusa se bo treba navaditi. Ljudje bodo njega še vedno obolevali in tudi umirali. Toda vse to se dogaja tako in tako vsako leto pri gripi. Vemo, da bo vsak nov val gripe, ki neminovno prihaja konec jeseni, povzročila obolenja in smrt. Toda to je pač naravno dejstvo, ki se mu ne da izogniti. Mi smo se na to že navadili. Gotovo se lahko rečem, da bomo v bližnji prihodnosti imeli težave še z mnogimi drugimi virusi. In kaj bomo storili? Spet zablokirali vse? Mislim, da to ni ta pravi recept. Ljudje bi morali resnično prevzeti večjo odgovornost za svoje dejanja, kajti z medicinskega stališča vemo nekaj. Če se zdravo in pravilno prehranjujemo, da opravimo veliko fermentiranih izdelkov, kot je kislo mleko, jogurt in tako dalje, predvsem domače proizvodnje, če se pravilno hidriramo, torej če pijemo dovolj vode, če skrbimo za ustrezno normalno telesno težo, če skrbimo za to, da smo telesno aktivni, če preživljamo prosti čas v naravi, na soncu, kajti tam res s soncem dobimo ta pravi D-vitamin, ki je ključen za naš imunski sistem. Vse to bo okrepilo našo telesno odpornost in to je najboljša zaščita za vse viruse, pa tudi za druge bolezni. Toliko za danes.